Človek bi hotel imeti jezik pesnikov, da bi znal zdaj opisati poročilo o najlepšem in najnenavadnejšem dogodku, o osrednjem dogodku vse človeške zgodovine. Tu, kakor v buri, ko smo se spomnili Božiča in njegovih čarov, ustaja v nas svet spominov iz daljne preteklosti. Velika noč naših otroških let, velika noč naših vasi, ko postane vsakemu, ki ga je zbudilo mogočno zvonenje zvonov, nenadoma lahko pri srcu. Napolnilo ga je nezavestno, a jasno veselje. Praznik, ki ga tudi neverni še vedno praznujejo in mu je tudi v najbolj posvetnem srcu dodan dodaten dan počitka. Ta praznik večne obljube spada k bistvu zahodne civilizacije in po njem so ljudje, tudi če ne poznajo več njegovega smisla, deležni največje skrivnosti. Skrivnosti, ki nam po besedah svetega Pavla daje s Kristusom domovinsko pravico v nebesih. Oh,
Saj z nami gre.